Pozdravljeni, ime mi je Matej, delam za Makita Slovenija, Makita Vzhodna Evropa in moja naloga sedaj je, da vam predstavim novo orodje, katera pošiljamo na tržišče. V tem videu vam bom predstavil novo akumulatorsko zračno tlačilko DMP-180. Govorimo o zračni tlačilki, ki enostavno zamenja ročne zračne tlačilke. Ni pa samo orodje neka novost pri Makiti, ker imamo že na 12-voltni platformi zelo podobno orodje, vendar ker ta novejše DMP-180 deluje z LXT 18-voltnimi akumulatorji, smo tako dosegli večji pretok zraka in pa večji obseg dela z enim polnjenjem akumulatorja. Kot smo rekli, LXT 18 voltov, skupaj z akumulatorjem sama zračna tlačilka tehta 1,7 kg in pa doseže maksimalni pritisk 8,3 bare. Lastnosti, če pogledamo na kratko, vidite pri strani gumb za vklop-izklop, ki deluje tudi kot varnostni gumb, se pravi, da se nam črpalka med transportom ne proži. Ko prižgemo zračno tlačilko, se nam takoj prižge tudi LED lučka, ki je izredno priročna pri polnjenju gumb, recimo v kakšnih temnejših prostorih ali pa že potem, ko je mrak. Na orodju vidite tudi osvetljen LED prikazovalnik napolnjenosti gumb, ki ga lahko uporabljamo samo za preverjanje napolnjenosti, lahko pa si tukaj potem z gumbom plus in minus nastavimo želeni ciljni pritisk. Želeni ciljni pritisk lahko nastavljamo v barih, kilopaskalih ali PSI-jih. In ko nastavimo želen zračni pritisk, si potem zračna tlačilka to zapomni. Se pravi, če polnimo več gumb zaporedoma, ni potrebno za vsako gumo posebej določati, kakšen pritisk želimo. Na sami 650 mm cevi, ki je že vgrajena na sami zračni tlačilki, imamo potem adapter za polnjenje avtomobilskih gumb, temu se reče ameriški adapter, potem adapter za polnjenje rekreacijskih koles, temu se reče britanski adapter. Na samem orodju pa je potem še nameščen francoski adapter, ki se uporablja predvsem za polnjenje specializiranih koles, kot so tekmovalna kolesa, gorska kolesa in tako dalje. Nastavek za polnjenje žog in pa nastavek za polnjenje žog za na plažo, plavalnih obročev, rokavčkov. Vse to pride že priloženo na sami zračni tlačilki, tako da ni potrebe po dokupovanju raznih nastavkov za različne aplikacije. Pri strani imamo tudi priročen nosilec za samo cev, tako da se med transportom cev ne opleta okrog, ampak je lepo pritrjena pri strani. Izpostavil bi tukaj, da je to, ker govorimo o mini kompresorju oziroma zračni tlačilki, se pri delu zadeva tudi segreje, zato priporočamo, da če recimo polnite neko zračnico 5 minut, da potem zračno tlačilko pustite 5 minut pri miru, da se zadeva ohladi. Za koga bi bilo to orodje primerno? Predlagal bi to v vsako domačo garažo, sploh če je pri hiši več avtomobilov ali koles. Izredno primerno orodje recimo za razne športne klube, kjer imajo veliko žog, športni klubi, kjer se igrajo športi z žogo, kolesarski klubi, go-kart steze in še bi lahko naštevali, kje vse lahko bi uporabili tole zračno tlačilko.